Power meter. Kar slabo. Stvar številka 140, Kristjan Vreček, V-bag. Dobrodošli. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno. Kajti danes z nami tukaj najhitrejši, tako v jeziku, kot na kolesu, kar jih jaz poznam. Hkrati najhitrejši YouTuber v tem delu Evrope in definitivno najboljši YouTuber med kolesarji. Kristjan Vreček. Ja! Pozdravljen. Dolg te ni bilo. Res je. Kva skaj počel? Ne, ne, ne. Treba najmijo povedati, kva si kaj počel, ker od znanjega, znanjega video snidanja se kar vidim, nekaj spremenil. Veš, kaj se je spremenil? Ti si napovedal, da bom začel oprijete majce nositi. Na mountainbiku nosem. Boljš mi je, zato ko imam kam za rukavice dati. Druga stvar, na klipe sem šel na mountainbiku in bil sem na Tour de France. Ker boj? Nekdo me je že prepričal, da si moram noge pobriti. Pista. Jaz sem tvoj parijatu, jaz sem nekako tukaj na svet poslan, da tebe rešiš. Odvrnem od nespametnih odločitev. Zdaj ne vem, ali let, ki se nisva videla, je očitno malo škodil. Lej, nov kolobam. Čestitam, krasen kolob. In zaradi tega sva tukaj. Ja, zelo lepo. Ne vem, kako da si me poklical, da sem s tabo videl za ta segment, ampak sem še vsem počaščen. Kristjan, greza, ne vem, če si opazil, Edikt Gravel 20. Če ne bi pisal Gravel, bi jaz rekel, da je to kar navadna specialka. Ja? Ja, ja. Ja. Pa zato, ker imaš dve šajbe spredi, ponovat, če si hud grevelaš, imaš eno šajbo spredi, ne? Šajbe, nadgradnja, to sem jaz hotel. Moja logika je bila, bi imel in specialko in greva. Se pravi, ne tač ne imaš. Kameleon. Hočeš biti kameleon. Da povem malo več, no. In sem rekel, čaki malo, zakaj ne bi mogel jaz imeti še ene wheel sete in bi pol imel dve kolesi praktično. Genialc. Ne, sem res, ne, ampak zanj sem poslušal The Move, kaj je od Armstronga, in je rekel, da ima on tako. A verjamemo len so Armstrongu, ki reče, ne, isto so na GCN-u fanti rekel, da če imel sam en kolo, da bi tako naredil. Upam, da si boš beležil, kakrat boš res zamenil. A se ti bo dal? Good question. Veliko ljudi trdi, da za Gravel sploh ni za Slovenijo. A je to je za Ameriko. In jaz bom pa naredil temu konec. Revolucionarska. Pa zihar si ženi lažji prodal. Glej, srčica, jaz sem racionalen tip. Jaz ne bom dva bajka kupil, jaz sem kupil enega, pa ga imel za, pa te bom za unil. Razliko, te bom kampelil. A ne, Lenka? In vidim, da pri opremi nisi šparil, ker nikoli oprema ne bo izgovor pri tebi. Prva stvar je, mislim, da je iz Rivala menjalnik AXS, je na Force upgraden. Okay. Spredi ima dve šajbi namest eno. Ja. Zato, ker so mi rekli, da na specialki pa res ne moreš imeti. Ene, v svetu grevla te nikoli ne bojo čist sprejeli. Tako, ker te ne bodo v svetu grevla čist sprejeli, ker je to karbonsko kolo. Ta pravi pristni grevla. Vem, ja, najraž bi se z vodovodnimi cevmi. Žele si res, baby. Ja, ja, ampak. Ti še ne veš, kje si točno. Na ta kolo ne moreš dati goat maga, ne moreš dati musgarda ali kaj je že to. Ne bo zgledal. Ja, iščem se. Ok, lej, tukaj sodaš. A to bi rad bil. Jože, pred enim letom, mountainbiker, široke pence, široke majice. To je zdaj tvoj sanska podoba za naprej. Koliko si star, Jože? A lahko v kolesu se malo je. Dejva, dejva, Jože, v kolesu. Želil sem si edikt, ki ima skrite boldne. To je lepo. A veš, ki je že kle skrito vse, ne? To je zelo lepo. Ti tega ne serviseraš, kot da te... A je to težko serviserati? Mislim, malo je bilo zakompliciran, kaj le tole loviti, ampak se bo Bogo poštimo. Ok, v glavnem, všeč mi je, ker vam zdaj imam naštiman na sekvenčni menjalnik. Se pravi, na en stran gor, na drug stran dol. Kar bomo in, da sam sprednjo šalta. Amazing. Dej boj, kaj ti ni všeč pri tem? Ne, drugače hodo, to je pa moja edin del elektronike, ki mi je res všeč. Plus baterije ne porab toliko, kar je crazy. Malo me je zmotil, moram iskren bojati, ki je taka gravel balanca. To jaz podpiram. Mi je boljš ta. No, vidiš, da je dobro. Ful boljš mi. Širši je, nisem glih resen specialkar. Ja. Manj nizko je in mi je noro. Pa zgleda dobro. No, je, imamo vsaj neki. Ampak ti si imel specialko. Jaz sem imel specialko. Mračno. Zakaj ni moga lajfa? Ker sem se vsedel dvakrat na let na njo. Ker cesta se nikoli ne konča. Trail se konča, greš na pier. Cesta pa lahko greš. No. To je pa modra misel. Pa štekam, da na grevlu ti pa še biti omaken od cest, ki je kle lepš, ne? Zdaj le sva na poti na Katarino. To je moja najljubša grevla fura. Top mi je. Ni avto, mislim, ok, en je šel vnes. Okay. Res veliko manj, kot pa na kjerikoli cesti, a ne? Medtem, ko na špecial kolesih, ja. Mi je pa vsem tudi to fajn, da stopiš, da res štekam. Da imaš res feeling, da leti kot pri norcih. Ja. Na drug stran se mi zdi, da pri tem je bolj feeling, kot da sem v fitnessu. Medtem, ko grevel mi je malo bolj v easy. Na morju ful lažje iščem nove trele, pa to. Hkrati mi je pa mountain bike malo too much za po Istri. A pa da je? Se imaš Sparka, RC? Ja, mi je bil tudi the best. Imaš RC ali kjer ga imaš? Nimam RC. Ne vem, če si opazil. Ne vem, če hočemo opaziti.
pokazati. Power meter. Kar slabo. Kaj hočeš zdaj doseči s tem? Je pač, Kristjan, jaz grem vedno v to, da bi bil čim boljši. Res. In power meter je ta next step. Koliko vatov pa proizvede tvoje nokte? Si že dal kaj na komp? Bez vanj. Jaz pravim tako, gravel je svoboda. Gravel ni iskanje cifr. Specijal, ki je že malo bolj tam zategnjeno, skaj pol si ob kavici pa rečeš, izda, koliko pa ti proizvedeš, Jože. Okay. Jaz nisem pristaš elektronike, zato, ker jaz grem na mountain bike za svoj užitek. Ja, ja, dobro, kaj jaz grem pa za čigavga, jaz grem pa za power meter užitek. Čak, gdje sem malo, da ti je. Treba to rešiti. Jaz imam stravo skos, ampak zame je strava tako, kot on tvoj blokac, koliko fur si naredil. Mal ti drža poprav, kaj kom dosežeš. Pa res, da sem kom dosegel, zdaj en dan. Glej, koliko sem veselen si to povedal. Priznam. Ampak kom je king of mountain. Strava je res men oseben blokac, ja. Specialka se mi ne zdi švo, te power metri, pa čakaj, to sem malo začel neki brat. Ja. Ne, da čem kar nehat. Ne, ne, daj povej zdaj men kot to, lajku. Ja, rad bi na, več se, da bi najdel ta nekaj, veš, kaj pravi, da, da v segmentu dve okay. se trenira pa pol pa petka malo. Naslednji let brita boš noge. Brita noga, trenažeri, ki se zazimo. Že sem pomislil. Seveda, in pol ta zaden stadi. Vsega tega pompa je pa da zamena ženo za Mark my words, baby. Ok, še to ti povem, ker sem me glih vprašal, koliko je težak. Koliko je? Ne vem, nisem ga vagal, ampak okay. je težji kot prejšen. Beš, kaj so mi tudi rekel, sem pol malo spraševal, so rekli, ja, ampak kak se ti pa zdi, da se pele? In res, un je malo zacvilil, kar večkrat, ta nič. Pravijo, da je zdaj to tako razporen, to, ok, ne moram reči, da jaz to vse občutam, ampak da ne bi zadnji del bil mehkejši, tukaj tok čist, pa da ne bi bile vilce močnejše zaradi diskov, ne, da ni bilo še tudi dobro prilagojen. Pa da je zdaj tudi edikt, ki načeloma velja za lahko kolo in ne tok aerokolo, da je rato ful bolj aerodinamičen. Da teža ni več najpomembnejša stvar. S tem se jaz to lažem, ker je moja Nukeproof Mega med enduro kolesi, bom rekel, tam 16,1, medtem, ko so bili prejšnji bajki tam 14. Pa pol. Je pa toliko stabil stabilen. Ampak kaj pa tep najljubši del tega kolesa? Vijolčna. Vijolčna? Barva. Adi. Se je to. Ne, drugače pa zelo lepo kolo imaš. Moram reči, da Scott pele zadnje čase vse svoje kolesa kar tako zelo estetsko dovršena. Dem boj, zakaj ti nimaš greval bicikla? Zakaj? Jaz sem bil isto v precepu, a bi ga vzel, ne, mene kul zli, ali mogoče me je malo ta trend potegnil. Ampak dem boj, jaz, ko sosedam, naprimer, na unga mojega reaktorja, ki ga imam naštimanga za all-around cross-country, ni da ni, jaz lahko zunim čisto se odpelam, pa sem čisto fajn, pa še ne trese me. Zakaj bi hotel, da me trese in ti ne bi mogel s parkom iti na to pot pa uživati? Ali ti je toliko bolj pomemben, da bolj leti, ker to zihar bolj leti, ne? Veš, kva je fora po mojem, da jaz to delam res bolj razdaljo. Jaz, da prijem do tega makadama, imam najprej že ene 7 km asfalta. To je pa res cifra. Matraš pogledaj, na Savskih 50 bom šel tudi s tem reaktorjem. Ja, se jaz sem šel na Savskih in s parkom, ja. No, pa letos boš šel s tem. Ja. Že zato, da... Ne. Že zato, da dokažem. Samo zato, ker mi je lep, bi ga pa imel v garaži, evo tako. Ja, ampak ne možeš dati pa cestni gor, ali bi dal lahko na, na tvojega tega reaktorja cestne gume? Ne, ker imam drugače zmer specialko doma, tako da bi pol... A še zmer specialko? Ja, ti še vedno imaš specialko? Imam specialko, nimam, nimam grupe. Pa sem si še enkrat začel sestavljati in nimam grupe. Se pravi, manjka mi vse od prestav, pa gonilke mi manjkajo, vse ostalo pa imam. Itak vem, da tudi če se zdaj investiram to 500 evrov, to grupo, se ne bom šel velika tel, tako da je tam. Loga mogoče kdo kup, če kdo zainteresiran za moj specialka, projekt, ki je karbonski, ima dobre cek, srej špice, hop, peste, tako. Sem ga mogoče celo pripravljen prodati, sam napiš mi, pa se bo malo zdilala. Tako da ja, mogoče se znebim, je pa tam. In če bi me res vlekel na cesto, bi si ga sestavil, tako me pa pač ne. Uno uro, ki imam v lajfu za bike, si pol odločen za mountain bike. Kako pa ti razporejaš ta tvoj čas, Jož? Pa zdaj le kar velik furam. To je morsko kolo za me, dopust kolo. Tam sem imel 50-50, oboj mi je bilo the best. Bil sem že isto na morju z Sparkom, pa mi ni bilo toliko hudo. Ne, ker jaz, ko grem na morje, grem večinoma na Lošin in je tam ta downhill staza in jo probam pol skroz country šopat. Ja. Vse odvisem, kaj voste. Me pa zanima, kaj vi pravite. Točno to, kaj pa vi pravite. Pa še nekaj, ne, jaz bom res, naredil bom vsaj 10 tur, ki so definitivno boljše z gravelom, kot okay. pa z mountain bikeom. A pa me boš sprejel, če bom se kdaj pridružil na mountain bike? Ja, seveda te bom sprejel, Kristjan, ker si kljub samo... Sem pomakljivosti. Kljub samo, ker si odličen kolesar in, in prijeten sogovornik. Objavil bom pa na YouTube vse, kaj bom imel vsaj pet. To je to. Dej mi povej, kako se ti zdi pa z cestnimi gumami. A se ti zdi, da kaj manjka? A se ti zdi, da bi bil, če bi bil pa prav cestak, da bi bil pa lepši? Kristjan, te lahko nekaj vprašam, a si ti estet? Se imaš za esteta? Mislim, rad imam... Lepe stvari. Lahko ti pa rečem, da legit, da
ne bi, če mi zdaj ta bajk pokažeš takole, kaj je, ne bi ločil, da je to gravel bajk, naprimer, da je to v osnovi gravel bajk. Bi lahko rekel, da je to cestno kolo, nek endurance cestni bajk. Hvala. Krasen kameleon. Hvala, ne, ampak mislim, a te tole recimo bi kaj motil, da je kle malo več lufta? Zdaj, kaj si, pogled, kaj si izpostavil, ne bi me motil, ampak mogoče bi zdaj videl, da je mogoče prostor za širšo pneumatiko. Vi napišite spodaj karkoli, pač mislite, se vam tudi zdi gravel kolo brez veze. Ima zdaj to sekto okrog sebe in itak bojo si stopili te pobran. Ok, bom drugače rekel. Vi pa spodaj napišite, zakaj je kolo, zakaj gravel kolo vendar superiorno mountain bike kolesu, predvsem na makadamih. In napišite, zakaj je gorsko kolo za gorske stezice. Če slučajno kdo na Kristjanovi strani, ne si nek en blokat zapiše, strga ven, vrže stran. Zdaj pa še vedete, lajkite, pejte na Kristjan, kaj je Kristjan, kaj novega na to? Ja, ti smo testuro zdaj enoletno, pejte na njegov YouTube kanal za te bolj mountain bike stvari. Ni nujno, da bo čist brez veze. Ni nujno, da bo čist brez veze. Se ne, vrhunske vsebine, kaj še počneš kaj drugega? Probam uživati. Življenje. Življenje. Ja, v čem pa najbolj uživaš? Kozarčko rujnega z moje drago, kar se ne. Nekaj sem na kolesu, ko jamam čas na kozo kolo, sedem rad otroke, ampak kad dobim ta čas, bajk mi je še zmer to top. Kaj si dal v intervju? Kaj pa najraje počnete, ne? Pa sem bil, na kolesu sem, ne? Mislim, poleg družine, da se razumemo, poleg družine. Ja, to je treba povdati, kaj ja. Drugače. Čeprav resnic ni, ne? Pol pri terapevtki sem povedal, da ja. Nisem tega mislil. Se razume. ne, sej ne. Vsi mi veste, tako ja. Da ne delite se na dožnje. Ok, to je to, hvala lepa, čau. Pisao, čau.